Zgodbico spet nam povej, že poslušamo. Tiho smo, sedi že in nas nasmej, ljubi me do nas, s tabo nam je lepo. Raček se uči leteti. Mali medvedek je molče sedel pred kavčem z razmetanim šivalnim priborom pred seboj. Si se spravil delati red? To ravno ne. Iščem kaj, da bi se igral, pa nisem še nič našel. Pridruživa se Račku. Zdi se mi, da se čisto sam igra gusarje. Prejle je hodil po brvi. Mali medvedek in zajček sta molče opazovala Račka, kako je odstopical po deski, prislonjeni na skrinjo, na vso moč zakrilil in se vrgal na blazino. Kar zabavno je. Ga vprašava, če se lahko še midva igrava? Čakaj malo. Najprej se našemiva kot gusarja, potem se mu pa pridruživa. Odhitela sta nazaj k šivalnemu priboru, odkuder je zajček potegnil 2 kosa blaga. Tole bova imela za gusarski prevezi. Saj drugega ne rabiva. Zavezala sta si trakova okoli čela, potem pa se napotila proti Račku, ki se je prav tedaj vnovič pobiral z blazine. Se lahko igrava gusarja s tabo? Hoja po brvi nama je všeč. Saj ne hodim po brvi. Leteti se učim. Sem mislil, da ne znaš? No, vsaj ne daleč. Saj. Zato se pač učim. Mogoče ti lahko pomagava. Mene glej. Pognal se je po brvi in se odgnal visoko v zrak. Ha! Super je. Nič, če vse dopoldne počneš samo to. Višje si poletel kot jaz, pa še kril nimaš. Tvoja so prav majhna. Kaj pa, če ti naredimo malo večja? Iz česa le? Iz papirnatih vrečk. Vem, kje so spravljene. Zajček in mali medvedek sta Račku na vsako perut nataknila veliko rjavo papirnato vrečko in jo previdno prevezala z vrvico. Nekam hecne peruti, je rekel Raček in poskusil zakriliti. Pa kaj potem? Če se bodo obnesle, jih še zmeraj lahko pobarvamo tako, da bodo kot prave. Daj no, preizkusi jih. Naj bo. Se je nejeverno vdal Raček. Na vso moč je zaprhutal s papirnatimi perutmi, se zakadil po deski in odgnal v zrak. Tokrat ga je odneslo majčkeno dlje. Na tla je treščil ravno malo čez blazino. Zajček je stopil k njemu in si ogledoval po mečkani papirnati vrečki. Ni bilo dosti boljše, kaj? Kaj boljše? Še slabše? Prej sem pristal vsaj na mehkem. Mogoče bi se moral odgnati z višjega. Desko bova potisnila bolj gor. Zajček in mali medvedek sta potisnila brv više čez skrinjo. Nekam strmo je, ampak bom poskusil. Samo, da ni preveč nevarno. Je mrmral, ko se je pripravljal, da bo vzel zalet. Tokrat se je pognal po deski, poskakovaje gor in dol, pri čemer je še zmeraj na vso moč zamahoval s papirnatimi krili. Ko je prispel do konca, je treskoma telemnil na tla, kolikor je bil dolg in širok. Mali medvedek pa je poletel visoko v zrak. Zajadral je nad Račkovo glavo in mehko pristal na kavču. No, lepa reč. Vsi ste danes že leteli po zraku, samo jaz ne. Pa tako se trudim. Poskusi tako kot jaz. Super je. Ne, hvala. Papirnate vrečke se ne obnesejo. Preohlapne so. Letalska krila niso ohlapna. Mogoče ti lahko naredimo taka? Kot bi mignil, sta zajček in mali medvedek od nekod privlekla kos trde rdeče lepenke. Malo ga bom skrajšal. Je rekel zajček in s škarjami odrezal konec. Potem bom pa obrezal še vogale, da bo zaobljen. Mali medvedek je risal nekaj drugega. Zakaj rišeš rožico? Je vprašal Raček in si ogledoval risbico na lepenki. Saj ni rožica. Propeler je, da ti bo lažje šlo, ko boš imel letalska krila.
Ko so bila nova krila nared, sta jih zajček in mali medvedek dvignila Račku na pleča ter mu jih pomagala pričvrstiti. Stopila sta korak nazaj in ga občudovala. Kaj pa zdaj? Je vprašal Raček in poskusil zamahniti s krili. Letala drvijo po tleh z neznansko hitrostjo. Mali medvedek je krožil v diru, da bi pokazal, kako to gre. Dokler se ne odlepijo od tal. Ne znam tako drveti. Je Raček opazoval medvedka. Rajši bom hitro hodil. Zagnal se je po sobi z razpetimi novimi krili. Pa ni bilo nič. Čakaj malo, Mali medvedek je pomahal s propelerjem. tole si pozabil. In kolesa bi tudi pomagala. Še kolesi pa ne bom nataknil. Tak bom kot prismoda. Izmisliti si moramo nekaj, da boš hitrejši, da se boš lahko odlepil od tal. Kaj pa, če vzamemo vlak? No, če misliš, da bi pomagalo, bom pa poskusil. Zajček je skočil po vlak. Mali medvedek pa je pritrdil propeler na Račkov kljun in ga skušal spraviti v tek. Še zmeraj ga je sukal, ko je okoli njiju pridrdral vlak s strojvodjem Zajčkom na čelu. Skoči gor, potem bom pa pognal. Ampak samo enkrat. Je pripomnil Raček, ki se je začel že spraševati, ali je letenje res tako imenitna reč. Pripravljen? Je zaklical Zajček, ko se je Raček ugnezdil na zadnjem vagonu. Raček je prikimal in vlak je speljal. Čedalje hitreje je drvel. Raček je zamahoval s krili in propeler se je zavrtel. Tedaj se je Raček za nekaj trenutkov dvignil v zrak, ravno toliko, da se je vlak odmaknil. Zajadral je po zraku, malo v levo in malo v desno, nato pa spet treščil na kljun. Zajček je ustavil in pohitel k njemu. Je vse v redu? Ne. Ni, polomil sem si kljun, zvil propeler. Hočeš, da ti naredim novega? Ne, hvala. Je odvrnil Raček. Ne rabim ga. Česa takega se ne lotim več. Zajček je pomagal Račku sneti krila, ko je prišel mornar. Živjo, gledal sem vas od tamle. Račka učimo leteti. Velik hec je. Ne za tistega, ki se uči. Sem mislil, da bi si mogoče lahko pomagali s tem. Je rekel mornar in pomahal z dvema trikotnikoma. Odsluženi jadri z moje barke. Mogoče bi bili dobri za krila. Mogoče pa res. Najlepša hvala. Mali medvedek je vzel jadri in zakrilil. Dobri bi bili, ja, če bi ju lahko kako pritrdili. Ampak bolje se obnesejo zunaj, kjer lahko ujamejo veter. Mogoče bi mi pa res prišli prav. Obe je vzel malemu medvedku iz rok in ju razgrnil po tleh. Najprej ju bom sešil. Je rekel in eno zasukal. Če pridete čez pol ure ven na vrt, se boste mogoče danes celo nagledali letenja. Za Račkovo povabilo so kmalu zvedele vse igrače. In ni trajalo dolgo, ko se je na vrtu zbrala množica. Nazadnje je med glasnim vzklikanjem prišel še Raček. S seboj je nosil nekaj, kar je bilo narejeno iz mornarjevih jader, 2 paličic in brvice. Kakšna hecna krila. Sešil si ju. Kako bojo pa zdaj letela? Kar v redu se mi zdi. Glej, Nenavadna krila je položil na tla, se odmaknil, nato pa potegnil za brvico. Sunek vetra jih je tedaj ponesel visoko v zrak. Čedalje više in naokrog. Zmaj je. Zmaj! prav imaš. Tako se leti. Poletiš lahko, kolikor hočeš visoko, z nogami si pa še zmeraj na trdnih tleh, kjer mi je najbolj všeč.